primerjavi z letom 2015, če odmislimo za evropske projekte, smo v letu 2015 začeli z 2 milijoni, potem še nekaj več sredstev bilo zagotovljeni. Za leto 2016 imamo dobrih 85 milijonov evrov. Luknjastih in nevarnih cest je veliko. Od državne vpadnice v Šentrupert do novomeške Kandijske ceste pa vse do križišča državnih cest v Mokronogu. Za slednjega so včeraj s tamkajšnjim županom Antonom Maurom in direktorjem na razpisu izbranega podjetja, to je novomeški CGP, Martinom Gosenco, podpisali pogodbo za rekonstrukcijo. To križišče je bilo že več let se pripravljalo. V letu 2013 je pač razpis bil takrat, ni bil izveden zaradi pomanjkanja sredstev in letos smo ta razpis uspešno zaključili. Nadaljevanja projekta so se najbolj razveselili v Mokronogu. Za varnost domačinov in vseh udeležencev v prometu je to zelo, zelo velikega pomena. In zajema praktično v malem celoten spektr nekega nizkega gradbeništva, od izdelave ceste, pločnikov, vodovoda, kanalizacije, javne razsvetljave, ureditev brežin, vodotoka, tako da ogromno znanja potrebnega na enem mestu. Naložba je vredna okrog 1,1 milijona evrov, od tega bo šlo 450 tisočakov iz občinske blagajne. Poleg tega je bilo pa že vloženo v odkup zemljišč, tako strani direkcije za ceste, torej države, kot strani občine, potem za odkup koželjeve hiše, za rušenje koželjeve hiše, za izdelavo projektne dokumentacije. To so pa vse stroški, ki nadgrajujejo ta strošek 1,121 milijona. Dela naj bi končali do konca aprila prihodnje leto, v tem času pa je predvidena delna zapora ceste. Sicer pa na direkciji ta čas zaključujejo razpis za izgradnjo druge faze državne ceste Slovenska vas–Šentrupert. Gre prav tako za enega od objektov, ki je bil že predviden za razpis v letu 2012 oziroma v začetku 2013, ki je znanih razlogov kot Mokronog bil zaustavljen. Tako da sem prepričan, da bo naslednjo etapo v naslednjem letu rešili, ampak to ni zadnja. Potem bo na vrsti še tretja etapa vse do Šentruperta. Pripravljajo pa tudi razpis za obnovo ceste skozi Mirno.